Vlada je na četrtkovi seji na predlog ministrice za obrambo Andreje Katič razrešila načelnika generalštaba Slovenske vojske Andreja Ostermana in na njegovo mesto imenovala njegovega dosedanjega namestnika Alana Gederja. Povod za zamenjavo je bilo zadnje preverjanje usposobljenosti bataljonske bojne skupine, ki je formirana v 72. brigadi Slovenske vojske in je na počku prišlo do ugotovitve, da ta ni ustrezno pripravljena glede na NATO-ve standarde. Do takšnih ocen ne bi smelo priti. Presenečen sem, da je pravzaprav se sama Slovenska vojska, vodstvo Slovenske vojske odločila za to ocenjevanje. Vlada pa se očitno ne želi ukvarjati z bistvom problema, to je stanjem v Slovenski vojski, temveč je besna, ker je sploh prišlo do takšnega preverjanja in da je informacija prišla v javnost. Tukaj je prišlo do javnega in namernega samoponižanja Slovenske vojske in njenih vojakov. Mislim, da je to zelo neprimerno. Vprašanje pravo je tudi, kako je poročilo, ki je označeno za NATO restricted, preko do ministra prišlo do vas medijev. Toda po mnenju varnostnih strokovnjakov je Andrej Osterman zgolj grešni kozel in žrtev uničevalne politike Slovenske vojske strani stranke SD. Plačal je davek, ker je opozarjal na slabo pripravljenost Slovenske vojske. Kar 4-krat zapored je moral predsednik države Borut Pahor stanje pripravljenosti Slovenske vojske v primeru oboroženega spopada oceniti kot negativno. Sprašujete glede moje odgovornosti. Menim, da nisem odgovorna. Namesto priznavanja odgovornosti za razmere smo na tiskovni konferenci lahko poslušali ministričino samohvalo, kaj vse je dobrega naredila za Slovensko vojsko. Da je ta vlada zaustavila trend padanja obrambnih izdatkov, se pravi zaustavila trend padanja tega, da vse vlade jemljajo finančna sredstva vojske, kot je bilo v preteklosti. Predsednik odbora za obrambo Žan Mahnič pa krivce vidi drugje. In zamenjava načelnika generalštaba pomeni, da je bila sprejeta strokovna odgovornost, objektivna odgovornost za strokovno napako. Vendar pa v Slovenski demokratski stranki menimo, da je ravno general Osterman tisti, ki je najmanj odgovoren, da se je zgodilo, kar se je zgodilo. Z vidika strokovne odgovornosti bi morala svoj položaj zapustiti brigadir Franc Koračin, poveljnik 72. brigade Slovenske vojske, brigade, ki ni opravila preverjanja, in pa poveljnik poveljstva sil, brigadir Milko Petek. Plače v vojski so izjemno slabe. Vojak začetnik se z dobrimi 600 evri plače komaj da prebije skozi mesec. Nadure redko kdaj izplačujejo. Dogaja se eksodus zaposlenih v sosednjo Avstrijo. Vse to so razlogi, da v Slovenski demokratski stranki ministrico Katičevo pozivajo k takojšnjemu odstopu. Glavni del odgovornosti, politično odgovornost, pa nosi ministrica za obrambo Andreja Katič. In pričakujemo, da bo ministrica odstopila. Novega načelnika generalštaba Slovenske vojske, Alana Gederja, sicer veterana vojne za Slovenijo, čaka zahtevno delo. Pred kratkim je že opozoril, da vojska leta 2020 ne bo več operativna in ne bo mogla izvajati rednih nalog. Varnostni aparat odpoveduje, nujne so tudi strateške spremembe. Generalu Gederu želimo vse dobro. Prej sem bil obveščen, da se dogaja pravi upor pripadnic in pripadnikov Slovenske vojske na Kosovu. To bo verjetno prva hujša zadeva, s katero se bo moral soočiti, kajti zaradi tega, ker je 72. brigada oziroma enota, ki je bila na preverjanju, padla ta test in ga bo morala ponoviti, pomeni, da pripadniki, ki so v tej enoti, ne bodo mogli iti na Kosovo. In zaradi tega so danes pripadnice in pripadnike, ki so na misiji na Kosovo, obvestili, da jim bodo misijo podaljšali še za naslednjih 6 mesecev. Za komentar smo povprašali tudi Andreja Ostermana. Vladno odločitev je sprejel. V ponedeljek bo zadnjič nagovoril nekdanje podrejene. Čeprav je prosil za razumevanje, da več ne želi povedati, se je naši televiziji zahvalil za podporo in korektno sodelovanje.